Prisrčno pozdravljeni na prireditvi posvečeni Šmarčanu, Kamničanu in velikemu Slovencu Francetu Tomšiču. Na začetku dovolite, da iskreno pozdravim njegovo ženo, gospo Marto Tomšič-Lavrič, in sestri Lojsko Škofic in Cilko Barišič. Ne vem, brata Jožeta ne vidim, skratka, naš pozdrav velja tudi njemu, ampak tule dvorani ga ne vidim. Seveda, prisrčen pozdrav pa tudi njegovim otrokom, ne vem, koliko so tule prisotni, gospi Nadi, gospi Juliji, Janu Aleksandru in Anji. Skratka, vsem lep pozdrav. Seveda, pozdravljam predstavnike političnega življenja, gospoda župana Marjana Šarca, tudi Šmarčana, poslanca v državnem zboru gospoda Mateja Tonina, občinske svetnike in svetnice, iskren pozdrav in zahvala pa gre sta našim gostom, ki bodo predstavili Franceta Tomšiča kot politika, sindikalista, sodelavca, človeka. Brez njih simpozija ne bi bilo. Iskrena hvala organizacijskemu odboru, ki je postoril vse, da bi simpozij dobro potekal. Simpozij je odprt, naj se začne slavnostno besedo. Najprej vabim gospoda župana Marjana Šarca. Lepo pozdravljeni, spoštovane udeleženke in udeleženci tega simpozija. Dobrodošli pri nas v Šmarci, odkoder je bil doma tudi naš sovaščan France Tomšič. Ideja o simpoziju o Francetu Tomšiču se lahko porodi kar samo od sebe, saj bil to resnično človek, ki je še v globoki ledeni zimi verjel v pomlad. Spominjam se ga kot otrok, je prišel včasih k nam domov, ko mi oče tudi kaj mizaril, in potem mi je ostalo v spominu, ko je sedel pri nas v kuhinji, čez kratek čas pa se je pojavil na televiziji kot takrat voditelj tiste stavke v Litostroju 9. decembra 1987 in takrat se mi je zdelo to kot otroku fascinantno, saj ta človek je bil pa vendarle pri nas. No, šele kasneje smo lahko dojeli veličino njegovega dela. Bil je socialdemokrat, bil je idealist, bil je človek, ki je resnično verjel v to, da Slovenija lahko ubere neko novo pot, kajti takrat so že bila vrenja, ko je Jugoslavija že kazala znake propada oziroma počasi postajala neuzdržna za življenje, za naš narod, ki si je želel nekaj drugega, nekaj boljšega. Bog ve, kaj bi danes 6 let po smrti porekel na današnjo politično situacijo, tega ne bomo nikoli izvedeli, sem pa tudi vesel, da nam je uspelo žal sicer posmrtno ga proglasiti za častnega občana občine Kamnik. Takrat je šel na občinski komisiji predlog 7-0, je bilo izglasovano, da France Tomšič postane častni občan občine Kamnik, in na to smo ponosni in veseli, da smo mu lahko, kot sem rekel, žal posmrtno izkazali to čast. Bil je človek, ki je verjel v svojo idejo in verjel v, če lahko nekoliko oguljeno rečem, boljši svet. Spoštovane gostje, spoštovani gosti, želim vam uspešen simpozij, želim vam, da bi vam današnji dan minil lepo v obujanju spominov, tisti, ki ste bili takrat pri tistih dogodkih zraven,
v seznanjanju mogoče tudi z novimi dejstvi, ki do zdaj niso bila znana, predvsem pa naj bo današnji dan pietetni spomin na tega velikega moža, častnega občana občine Kamnik. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospod župan. Zdaj vabim k besedi predsednika Demosa, organizatora in pobudnika simpozija, magistra Igorja Podbrežnika. Spoštovani vsi navzoči. Lani je minilo 30 let, ko sem se prvič srečal s Francetom Tomšičem. To je bilo na zboru krajanov v Novem trgu, enem od predmestij Kamnika, kjer smo takrat še živeli vaško življenje. Od takrat naprej so se najine poti ves čas križali. Postala sva politična prijatelja, sodelavca in prijatelja. Prijatelja sva ostala vse do njegove smrti 25. marca 2010. Naslednje leto, v začetku jeseni, natanko pred 30 leti, naju je z mojim bratom ključil na čelo krajanov, ko smo se uprli na meri občine, da nacionalizira naša zemljišča. Drugo leto se bomo spominjali litostrojskega štrajka, v katerem se je Francej izkazal s pogumom, ko je cvetu slovenskega delavstva predstavil vizijo izhoda iz revščine in vedno večjega zaostajanja za razvitim svetom, ki ga je svojim enoumijem povzročila komunistična oblast. Za ustanovitvijo socialdemokratske stranke leta 1989 je postal borec za svobodo, glasnik slovenske državnosti, socialne in pravne države, eden izmed očetov slovenskega naroda, za ustanovitvijo sindikata Neodvisnost leta 1990 pa utemeljitelj sindikalnega organiziranja, svobodnega, človek načelnosti in iskrenega boja za slovensko delavstvo. Občinski svet je občine Kamnik, ki je leta 2011 podelil Francetu Tomšiču naziv častni občan občine Kamnik za izjemne dosežke na področju demokratizacije slovenske družbe in njegov prispevek o samosvajanju Slovenije. Veseli nas, da je občinska oblast na čelu z županom Marjanom Šarcem prva prepoznala Tomšičevo vlogo in zasluge v prelomnih trenutkih naše zgodovine. Gospodje in gospe, sedaj je na vrsti Slovenija. Tudi z Rudolfom Maistrom je bilo tako. Ko smo v Kamniku postavljali njegov spomenik, po njem imenovali javne ustanove in ulice, po njem poimenovali občinski praznik, je Slovenija o njem molčala. Danes ga slavi. Zato smo se odločili, da Sloveniji pošljemo sporočilo. Simpozij posvečamo Francetu Tomšiču, slovenskemu politiku in sindikalnemu voditelju in kamniškemu častnemu občanu, saj spomin nanj in na dogodke, ki pomenijo začetek družbene demokratizacije in gospodarske tranzicije, tako hitro bledi. Zahvaljujem se vsem, ki ste nam pomagali organizirati ta dogodek. Še posebej hvala predavateljem. Dr. Andrej Valič, Zver, dr. Milanu Balažicu, dr. Staneto Grandi, profesorju doktorju Bogomirju Kovaču, doktorju Alešu Mavarju, profesorju doktorju Janku Prunku in Tomšičevem sindikalnim in političnim sodelavcem, profesorju doktorju Gorazdu Drevenšku, Jožetu Erčulju, magistru Branku Grimsu, Andreju Magajni in Antonu Tomažiču. Ponosni smo, da je naš dogodek del programa socialnega tedna, v katerem premišljujemo o dosežkih po 25 letih naše državnosti. V tem tednu nas zanima tudi to, kaj je šlo narobe,
in kaj nam je storiti, da nam bo prihodnje bolje. Še enkrat hvala vsem, ki ste nam pomagali in ste se udeležili našega simpozija. Veliko podporo pri organizaciji simpozija nam je nudila krajevna skupnost Šmarca. Ta nam je seveda ponudila tudi gostoljubje v tem prostoru, zato prosim predsednika, gospoda Matjaža Šporarja, da pozdravi današnji zbor. Spoštovani sorodniki, cenjeno občinstvo, kot predstavnik krajevne skupnosti Šmarca sem počaščen, da vam lahko ob današnjem simpoziju France Tomšič in njegov čas izrečem dobrodošlico v dvorani krajevnega doma v Šmarci, rosnem kraju Franceta Tomšiča. V zadnjem času se zdi, kot da naši mladi državi na poti v demokracijo jemlje sapo. Zato pozdravljam vsako pobudo, ki podpira in širi demokratizacijo naše države. Veseli me, da ste se vsi sodelujoči v razpravi tako številčno odzvali k vabilu za sodelovanje, kar dokazuje, da je potrebno osamosvojitvene temelje iz začetka 90-ih let še nadgraditi. Nekateri od vas ste Franceta tudi osebno poznali in sodelovali pri njegovem zauzemanju za večstrankarsko parlamentarno demokracijo. Trdno verjamem, da bodo vaše razprave danes njegovo osebnost in bogato zapuščino prikazale temeljito in strokovno, kar si naš rojak France Tomšič vsekakor zasluži, saj svojim vplivom in dejanji o prelomnih trenutkih slovenskega naroda pustil neizbrisen pečat. Hvala lepa. Simpozij poteka v okviru socialnega tedna, ki ga organizira Socialna akademija Slovenije. Zdaj prosim, da bi prebrali pozdravno pismo Mateja Cepina, direktorja Socialne akademije. Poslanstvo Socialne akademije je usposabljati za odgovorno državljanstvo in krepiti civilno družbo. Verjamemo, da se v vsakem posamezniku skriva ogromen potencial. Če tega potenciala ne bo podaril skupnosti, državi, občini, nevladni organizaciji, družini, tega najverjetneje ne bo storil nihče drug. Društvo Demos na Kamniškem je skupnost predanih posameznikov, ki sanjajo boljši svet. Pri tem se vračajo v preteklost, odkrivajo, kakšne posledice ta pušča na sedanjost in prihodnost, ter snujejo prihodnost, v kateri bo vsakdo lahko uresničeval svojo edinstvenost. Sodelovanje z Društvom Demos na Kamniškem za socialno akademijo pomeni ogromno. Delujemo namreč na področju izobraževanja, povezovanja, razvijanja idej, za konkretno uresničevanje vsega tega pa nujno potrebujemo verodostojne partnerje na lokalni ravni. Simpozij v okviru socialnega tedna predstavlja velik presežek siceršnjega povprečnega dogajanja, saj zbira strokovnjake, odpira zastrto temo ter izziva tako preteklost kot prihodnost. To je bilo pozdravno pismo Mateja Cepina. Pozdravno pismo nam je poslal pa tudi Matjaž Šinkovec, ambasador v Belgiji, Luksemburgu, Afriški uniji, na Zelenortskih otokih in še kaj drugega, da ne naštemo preveč. France Tomšič, borec za svobodo, je svoje pismo naslovil. Vesel sem bil vabila na simpozij France Tomšič in njegov čas v Šmarci, rojstnem kraju Franceta Tomšiča, v organizaciji Društva Demos na Kamniškem, kjer bi se imel priložnost srečati s prijatelji, s katerimi smo skupaj s Francetom orali ledino demokratizacije in osamosvojitve konec 80-ih let prejšnjega stoletja. Žal se pomembnega dogodka tako iz objektivnih kot iz subjektivnih razlogov ne morem udeležiti. Se pa zahvaljujem za priložnost posredovanja nekaterih svojih bolj ali manj lapidarnih misli. Ameriški konservativec Bruce Jackson je ljudi,
ki smo v srednji Evropi spodbudili in bili polno vključeni v osvoboditev nekdanjih komunističnih držav in njihovo polno integracijo v strukture Zahoda, najraje preprosto imenoval, po angliško seveda, Freedom Fighters, torej borci za svobodo. Mnogi, ne le z njemu nasprotne strani političnega spektra, so se temu izrazu vsaj nasmihali, če ne že iz njega norčevali. V naših logih je lep izraz osamosvojitelji danes, če nekaj hujšega, tudi doživel takšno usodo. To dejstvo ne obeta nič dobrega za prihodnost. Koga bo nacija, ki ne spoštuje tistih, ki so jo postavili na zemljevid sveta, spoštovala? Zgodovino pač menda pišejo zmagovalci in ni presenetljivo, da so ljudje, ki ne le da niso s prstom mignili za osvoboditev naše države, tako iz totalitarnega sistema kot nacionalne podjarmljenosti, ampak i celo nasprotovali, tako rekoč postali glavni razlagalci časov izpred četrt stoletja. To bi lahko izrazil z rahlo prirejenim citatom Woodyja Allena: tisti, ki želijo spremembe, jih dosežejo. Tisti, ki jih nočejo, da kasneje o njih učijo. Mednarodne razmere konec 80-ih let so bile bolj zaradi samorazpada komunističnih režimov na vzhodu kot zavestne politike Zahoda po eni strani pravo ozadje za bolj svobodno izražanje demokratičnih in emancipacijskih pobud. Za slovensko stvarnost je bil še bolj pomemben časovno usporeden proces proti četverici in kot posledica gnevni odziv zatiranih, ki smo se ne glede na različne intimne politične opredelitve podali na Roško in Ljubljanske trge. Vendar brez pogumnih ljudi, ki se niso bali niti zapora, ne bi šlo. France Tomšič je bil prvi Slovenec, ki je v tistem času stopil na barikade demokracije in samostojnosti. Bil slovenski Valenca, slovenski Landsbergis, slovenski Mandela. Ti pokončni ljudje so za seboj potegnili enako misleče, morda ne enako pogumne, a polne zamisli, kako doseči visoke cilje. Sam sem v času sojna četverici poklical Franceta in ponudil svoje sodelovanje v porajajočem se iniciativnem odboru za ustanovitev socialdemokratske stranke. Predvsem me je zanimalo mednarodno udejstvovanje nove stranke, za kar je Frances sicer menil, da bo prišlo mnogo kasneje, a se je potem udal v sodo. Ko sva se prvič srečala na začasnem sedežu na Kersnikovi 4, me je, če se prav spomnim, zapisal v svoj rokovnik kot sedmega člana po vrsti. Tedaj sem se spoznal tudi z Andrejem Magajno in Gorazdom Drevenškom, ter kmalu tudi z drugimi, s katerimi smo tvorili prvo vodstvo Socialdemokratske zveze Slovenije. S Francetom se občasno v nekaterih zadevah nisva strinjala, vendar so bili najni odnosi oboje stransko odkriti in prijateljski. Strankarsko življenje ni bilo lahko zaradi pritiskov, ki so prihajali od zunaj, pa tudi od znotraj, iz stranke. Dejstvo je, da brez Socialdemokratske zveze Slovenije, ki je bila prva nova sila na Slovenskem, ki se je proglašala za politično stranko, ob pragmatični odločitvi za začasno poimenovanje, volilni razplet leta 1990, ki je popeljal Slovenijo na svoje, prav gotovo ne bi bil tako ugoden. V parlamentu se sedel v klopi skupaj s Francetom Tomšičem in Andrejem Magajno. Naši odnosi so bili kljub naši precejšnji različnosti dejansko soborski. To se je na nek način izkazalo tudi ob nenadnem predlogu predsedstvu stranke o izključitvi Andreja iz stranke. Ko so v glasovanju na seji predsedstva letele roke k višku, sva bila s Francetom edina, ki predloga nisva podprla. V naslednjih letih sem se s Francetom srečeval na nekaterih dogodkih, praznovanjih, proslavah. Vesel in ponosen sem, da me je ta veliki človek vedno rad videl. V življenju sem srečal številne pomembne ljudi, cesarje, kralje, predsednike, a tudi dejansko velike ljudi, na primer že omenjena Leha Valenso, Landsbergisa, Otona Habsburškega in druge. Slovenija je imela le enega Franceta Tomšiča.
a ta ji je bil dovolj. Zdaj dovolite, da nadaljujemo, ne bom več govorila potem, samo še zdaj, potem pa konec, se bom umaknila. Nekaj bi bilo treba reči v imenu organizacijskega odbora o simpoziju, zlasti o njegovem poteku. Torej, simpozij je posvečen Francetu Tomšiču, slovenskemu politiku, sindikalnemu voditelju in kamniškemu častnemu občanu, če samo te tri stvari omenimo. Srečanjem zgodovinarjev, politologov in Tomšičevih nekdanjih sodelavcev in prijateljev želimo osvetliti družbene razmere pred osamosvojitvijo, vzpostavljanje pogojev za politično in gospodarsko demokracijo, čas oblikovanja nove države in političnega sistema s poudarkom na vlogi Franceta Tomšiča v vseh teh procesih. Prireditev je pripravil organizacijski odbor, ki ga sestavljajo Jože Brlec, Ludvik Gomiršek, dr. Damjan Hančič, Marta Lavriš Tomšič, Robin Meja, Majnik, Leon Pirman, magister Igor Podbrežnik, Janez Repanšek, Matjaž Šporar, Igor Zemlič in jaz. Za celostno grafično podobo simpozija je poskrbel slikar Dušan Strle. Pregledno razstavo o življenjski in politični poti Franceta Tomšiča, ki je na ogled tamle v preddverju, v času simpozija seveda, so pripravili Igor Zemlič, sodelavec Inštituta za novejšo zgodovino, Marta Lavrič Tomšič in Leon Pirman. Simpozij bo zaključen s koncertom domoljubnih pesmi, ki jih bo izvajal mešani pevski zbor Odmev pod vodstvom zborovodkinje Anice Smrtnik. Na simpoziju bo nastopilo 12 predavateljev. Vsak ima na voljo 20 ali 15 minut. Predavanja smo glede na vsebino razdelili na 4 skupine. Nastopu govornikov ene skupine bo sledil pogovor, ki pa ne bo smel biti daljši od 20 ali 15 minut, kot je predvideno v programu. Tega prosim, bi se morali držati, ker drugače bomo morali tu še prespati, ne samo biti do 17. ure. Vsaka skupina ima voditelja, ki bo usmerjal tudi razpravo. Kavi in prigrizku je namenjen čas od 12. do 12.20, vendar si s kavo lahko postrežete tamle v predverju, kadar koli želite. Kosilo je načrtovano v sejni sobi ob 13.40, pripravljeno je za predavatelje in organizatorje. Najbližja možnost za druge, da greste na kosilo, je pa tam dol ob cesti taverna. Na koncu prireditve bo dr. Damjan Hančič predstavil zaključke današnjega srečanja, magister Podbrežnik pa bo spregovoril o svojih vtisih in pomenu simpozija. Simpozij bodo snemali predstavniki Socialne akademije, prispevke bomo objavili naslednje leto v knjigi, s projekcijo bo simpozij spremljal Igor Zemlič. Za vse informacije, kar bi želeli vedeti, se lahko obrnete na katerega koli člana organizacijskega odbora. Želim vam doživljajsko in spoznavno bogat dan.